obema, to sta Katja Kuder in Aleksander Pašič, ki sta pokazala, kako se lahko dekle obrani pred napadom nasilnega moškega ali pa nasilnega dekleta. Danes je, dobro jutro obema najprej, danes je mednarodni dan boja proti nasilju nad dekleti in vi v vašem društvu naprednih obrambno-borilnih metod Koper ste se odločili, da ponudite brezplačno delavnico. Kaj boste danes počeli na tej delavnici? Na delavnici bomo poučevali osnove tehnik samoobrambe za ženske, kot naprimer od fizičnega do psihičnega nasilja, vse od verbalnega konflikta do dejansko kot prikazano fizičnega napada. Pa je, zakaj ste se odločili za ta korak? Je res tako veliko primerov nasilja nad nežnejšim spolom v Sloveniji? Odločili smo se zato, ker smo hoteli poudariti, da ozveščamo ženske, da lahko rečejo ne nasilju, kajti nasilje pri nas se vedno več pojavlja in po statistikah pravijo, da je vsaka peta družina, da ima nasilje nad ženskami notri, vsaka sedma pa je posiljena. Katja, je tebi kdaj prišlo prav to znanje borilnih veščin tudi v življenju? Zdaj mi je prišlo, hvala Bogu, prav sam na treningih, tako da pač, če od tega pride, bi se znala znajti, ampak hvala Bogu še ni prišlo. Kaj pa morda kakšni tvoji prijateljici, poznaš kakšno zgodbo? Poznam zgodbe, ampak jih je toliko, da vsak svoje pravi, tako da zdaj se spomnim, ne bi glišlo. Hvala Bogu, ne. Aleksander, danes boste imeli eno delavnico. Koliko časa pa recimo potrebuje dekle, da se navadi, da se nauči tistih osnov samoobrambe? To je odvisno od posameznika. Vsak koliko truda vloži notri. Na povprečno osnove osvojijo tipo v 2 do 3 mesecih. Tudi dekleta? Dekleta tudi. Odlično. Katja, zakaj si se ti odločila za trening? Je to morda ravno iz tega razloga, da se boš znala obraniti v primeru nevarnosti ali od zadaj kakšen drug razlog? Ja, to je bolj, kaj ne ta razlog. Pač že od majhnega, ko so se druge punce, ne vem, po mojem bedni misli pač igrali, ne vem, z barbikami, sem jaz gledala Brusa Leeja pa Stevena Seagala, že od majhnega. In pač, ko sem imela, da bom šla v Ljubljano v dijaški dom, pač sem hotela nekaj začeti trenirati. Najprej sem ciljala na kickboks, ampak pa sem najdla tale klub, šla na trening, na prvem treningu se zaljubila v veščino. In zdaj je to moje življenje. Kako pa so borilne veščine razširjene med dekleti? Mislim, da se čez dalje bolj razširjajo, no. Pač čez dalje več deklet poznam, ki so se začele s kakršnim borilnim športom ukvarjati, borilno veščino, tako da se, hvala Bogu, kar fajn razširjeno, da se ozavešča. Boš tudi ti danes na tej delavnici? Bom, ja, seveda. Odlično. Vrnimo se k delavnici. Koliko deklet je prijavljenih, na čem bo poudarek, kako sploh začeti tako delavnico, ko recimo delaš z dekleti, ki nikoli niso imele opravka z borilnimi veščinami? Načeloma bo 30 prijavljenih je bilo do zdaj, če ne še več. Poudarek bo na fizični in verbalni konfrontaciji in na povezavi med tema dvema. Začeli bomo z različnimi situacijskimi vajami in tudi vse do razne uporabe različnih predmetov, priložnostnih in drugače. Kje pa najpogosteje prihaja do nasilja nad ženskami? Nažalost, večina šol uči, ko bi rekel, napad, samoobramba pred zamaskiranim neznancem. V resnici se dogaja to za zaprtimi vrati in to z ljudmi, ki jih poznajo in jim zaupajo. Dobro. Zdaj, kako bi povabila, kaj bi rekla dekletom mogoče, ki nas sedaj gledajo ali pa nas bodo gledala, kako bi jih povabila na trening samoobrambe oziroma borilnih veščin? Če se česarkoli bojijo oziroma če se pred čemerkoli hoče obraniti, ne vem, tudi če ne pred dejanskim nasiljem, če rabijo eno stvar, na katero se res koncentrirajo, in zelo priporočam to, kar res zelo pomaga. Pač skoncentriraš se, imaš en razlog, zaradi katerega se trudiš. In pač, če ti je res pomembno, pol to žge. In verjetno tako znanje pripomore tudi k višji samozavesti. Hvala, ker ste prišla. Seveda smo ustvarjalci dobrega jutra, pacifisti in proti kakršnemu koli nasilju, če pa do njega slučajno pride, se je treba znati obraniti. V življenju je pač tako, da se je zase potrebno boriti.